Takole so se v zgodnjih jutranjih urah odpravili. Na občino! Zakaj? Občinsko last bomo prevzeli, zakaj to nikamor ne pele. To bomo mi prevzeli. Ne gre to tako dalje. Vse bomo spremenili, so bili odločni. Blagajno spraznili. Ne, najprej bomo blagajno pregledli, če je sploh kaj notri. To pa je bilo tudi vse, kar smo izvedeli o njihovih načrtih. Neke plane imamo, pa ne bi zdaj o temu. So nam dejali in odhiteli v občinsko stavbo, kjer jim je županja široko odprla vrata svoje pisarne. Prisluhnila je njihovim zahtevam in podpisala vse, kar so od nje zahtevali. Nato pa jim je prepustila županski stavček in izročila ključ. Naj vam služi in odpira vsa troja vrata, tako na znotraj kot na zven. Jim je zaželela. Sneg bomo zagotovo pregnali, so obljubili prestarji, ter napovedali pustni ples, v sredo pogreb pusta in nedeljo o 15. v srednjo pustno povorko po glavni Črnomaljski ulici. Že v soboto popovdne pa bo pestro tudi v Metliki, ki jo bodo, kot smo izvedeli, napadli Turki. Kako bodo obranili mesto, nam tamkajšnja gadja zalega še ni zaupala. Izvedali smo le, da nameravajo prevzeti oblast in Metliko pripeljati Trubarja, Ivana Lenkoviča, poveljnika vojne krajine in tudi Sulejmana Veličastnega. Seveda, po zmagi na Turki na Metliškem placu ne bo manjkalo zabave, namenjene tako otrokom kot odraslim, zagotavljata metliška gadja zalega in tamkajšnje društvo prijateljev mladine.